praznik občine Sevnica smo vsako leto počastili s tradicionalnim srečanjem izgnancev in beguncev, ko smo se zbrali v kulturni dvorani Sevnica. Pandemija COVID-19 je ta dogodek onemogočila. Zato smo se na mesto srečanja zbrali predsedniki vseh petih krajevnih organizacij Društva izgnancev Slovenije pred občinsko stavbo, kjer je eden izmed nas podal izjavo za televizijo. Tudi letos je žal tako, saj vsled vse pogostejših težav, ki pestijo naše ostarele članstvo, ne zmoremo več organizirati večjih prireditev. Je pa prav, da se spomnimo vzroka za praznovanje občine Sevnica. Ta je posvečen drzni osvoboditi političnih jetnikov iz sevniškega zapora 12. novembra 1941. Za tisti čas zelo smelo dejanje je izvršil komandir brežiške čete Dušan Kveder Tomaž in to pred nosom gestapa. Oholi nemški okupator je dobil veliko klofuto na vrhuncu svoje moči. Nemški nacisti so v tem času obsodili slovenski narod na uničenje. Že leta 1941 so izgnali s svojih domov več kot 60 tisoč Slovencev in jih naselili v taborišča širom po nemškem rajhu. Tam je umrlo veliko ostarelih in obolelih. Vse za delo sposobni so za pičjo obrok hrane delali večinoma zelo težka dela. Po koncu vojne leta 1945 so se izgnanci pričeli vračati domov. Našli so izropane in tudi uničene domove in neobdelana polja. Nastopilo veliko pomanjkanje vsega, vendar je obnova stekla, saj je bil občutek svobode vse prisoten. Od vrnitve je minilo 77 let. Večina starejših že davno ni več med nami. Tudi mi, ob vrnitvi še otroci, smo danes starci. Naše delovanje je močno okrnjeno. Skrbimo le še za tekoče zadeve, kot je pobiranje članarine, prispevko za naše glasilo Vestnik, obiskujemo bolne, jubilante in žal v zadnjem času vse več zadnjim slovesom. Negujemo stike z občino Sevnica in z vodstvom prav tako opešenega vodstva Društva izgnancev Slovenije v Ljubljani. Ta nastop pred TV kamero je namenjen vam, članom. Z njim želimo vsaj za hip stopiti v vaš dom, vam čestitati o prazniku občine Sevnica, vam zaželeti trdnega zdravja, oslabelim pa potrpežljivo prenašanje težav. Srečno!